Knjiga. Kar nekaj se je stvari nabralo v duši, srcu in telesu. Se težko bo zapisalo, ker ni besed, ko si v stresu. Domišljija dobro mi pomaga, da vse kot darilo je zavito. Opogumim spet do tvojega se praga, da razodenem ti vse odkrito. Ako pogledam ti obraz, spet besed mi zmanjka, kot da pred teboj ne stojim jaz. Spet pa čutim se neznanka. Vračam se na grič nazaj, da besede v knjigo si zapišem. Še naprej ostal bo le vprašaj, morda besede jutri spet izbrišem. Pozdravljeni vsi, ki se vam je zdel današnji večer vreden vašega dragocenega časa. Toplo pozdravljam med nami župana naše občine Mengeš, gospoda Boga Ropotarja soprogo, in podžupanjo gospod Tino Štrukelj in vse ostale vabljene goste. Pozdravljam vas na večeru poezije in lepe pesmi, večer, ki bo predstavil 4. del ustvarjalnega opusa naše sokrajanke, pesnice in tekstopiske, predsednice turističnega društva, prijateljice, mame in babice Frančiške Hunjet. Njene pesmi so na videz preproste in enostavne, a globoko izpovedne. Odražajo najgloblja čustva osebe, ki življenje nikakor ni prizanašalo, a je našla način, kako radost in bolečino prenesti iz duše na papir. Frančiška Hunjet. Rojena je bila kmalu po 2. svetovni vojni v majhni vasici Kamnica pri Dolskem. Mama je bila izučena šivilja, oče pa delavec v papirnici Količevo. Ima še eno mlajšo sestro. Prva 4 leta osnovne šole je obiskovala v Dolskem, druga 4 leta pa v Polju pri Ljubljani. Vozila se je seveda z vlakom iz postaje Laze, iz drugega brega Save. Čez Savo se je takrat potovalo z brodom. Kadar je Sava preveč narasla, so otroci ostali doma ali pa so bežali iz šole, iz strahu pred naraslo reko. Ko je bil zgrajen most čez Savo in narejena nova Zasavska cesta, je ona že maturirala na ekonomski srednji šoli v Ljubljani in se kmalu tudi poročila. Službo je začela v ljubljanskih mlekarnah, potem pa se je prijavila na razpis v pivovarno Union in tam na področju financ oddelala 35 delovnih let. Zadnja leta je postala tudi članica uprave pivovarne. Ob delu je diplomirala na Vekšu v Mariboru. Ko je pivovarna doživela prevzem Laškega, je z ostalimi člani uprave odšla in se upokojila. V zakonu so se jima z možem rodili 3 sinovi in z njimi ima danes 5 vnukov. Družina Francky pomeni vse. Pred 40 leti sta si z možem na Dobenu postavila hiško. Franska pa je sedaj 10 let prebivalka Dobena. Skupaj s krajani je pomagala pri napeljavi vode in elektrike, kasneje pa pri zbiranju denarja za asfaltirano cesto. Po moževi smrti Dobeno ni bil le vikend, postal je srčni kraj njenega bivanja. V Ljubljano odhaja enkrat na teden, vnučki pa jo pogosto obiskujejo na Dobenu. Aktivno deluje v društvu računovodskih delavcev v Ljubljani, v društvu upokojencev Mengeš, sodeluje z gorenjskimi literati, 2 leti pa je predsednica turističnega društva Dobeno. Njeno delo je usmerjeno v povezovanje generacij med seboj. Je velika zagovornica dokončanja otroških igrišč na Dobenu
in tudi za prostor, ki bi bil namenjen organiziranju kulturnih dejavnosti in druženju vseh generacij. Frančka je vedno rada pisala. Začela je s prozo, a kmalu ugotovila, da so ji rime bližje. Zadnja 4 leta je tako vsako leto izdala eno pesniško zbirko. Danes bo še enkrat na ogled postavila vse 4. Moje življenje na papirju je bila prva in Beseda je meso postala druga. Jeseni rože ponovno cvetijo 3. in ta, ki jo predstavlja danes in iz katere se berejo pesmi, je Upanje umre zadnje. Zato uživajmo v večeru, naj mirno teče, mi pa se prepustimo poeziji in svojim občutkom. Roža na vrtu zelenem cvete, pride ti jak roži veselo dekle. Rože si zažeri, rožici govori, pojdi, pojdi z menoj. Rože si zaželi, rožici govori, pojdi, pojdi z menoj. Žalostno roža povesi glavo, dekle utrga cvet z mehko roko, dom ga ponese svoj, tu mi vojn sladki tvoj, večno oznanjaj pomlad. Dom ga ponese svoj, tu mi vojn sladki tvoj, večno oznanjaj pomlad. Je na oknu cvetila pomlad, pa je otožno kriv rožico ja. Roža cvetila je, roža zvenela je, deklica toči solze. Roža cvetila je, roža zvenela je, deklica toči solze. Sončna pravljica. Sonce je danes rdeče vstalo, poljubilo je dolino, sramežljivo moj grič je obsijalo, začutila njegovo sem toplino. Ko čarovniški so zvarki, je moj dotik sončnimi žarki. Dotik je nežen, ni zažgana koža, ko jutranje te sonce boža.
Sončni ta poljub razname mi strasti. Nobenih ne daje mi obljub, za trenutek ne rabim več ljudi. A kaj bi sonce brez oblakov? To družina njegova je na nebu. Kaj bi svoboda brez junakov? Tudi vsaka pravljica ne konča se v medu. Prišle bodo deževne kaplje, z njimi grom, a jaz čakala bom na mavrico. V dolino pod menoj zagledala se bom in čakala bom na novo pravljico. Breza. Vse življenje bela, kot nevesta si žarela pod mojim oknom. Vse življenje bela, po zimi in spomladi s pticami si pela, kot večnost si bila za mene. S cvetnim prahom si vse zlatila, z njim ptičja gnezda si zakrila, od mladosti do starosti bila si moje drevo. Vse življenje bela, si pred mano vsivela, nič več cvetja, ne zelenja. Ni več pomlad te prebudila, tiho si se poslovila, umrla si, odšla si pred menoj. Druga ne
Brez tebe mi živeti ni. Ni zvezd, ni sonca, ni česar ni. Kot da je ves svet ječi, vesoljni potop pod solzah se zdi. Brez tebe mi živeti ni, puste in osamljene so poti. Le kratek dotik moje srce si želi, da na tebi se ustavijo oči. Brez mene ti živeti ni, tudi ko življenje novo se rodi in odidejo duhovi zli. Kaj vse si ti pomenil mi? Ni pozabe. Uvele so rože, uvele so trave. Se sklanjajo v vetru smreke majave. Duša pa moja ne najde pokoja. Na kamnito pot strmijo oči, a tam korakov več ni. Veter spet kmalu bril bo v obraz. Še zadnje vonjave odnesel bo mraz. Vse pa v duši se piše, saj spominov nič ne izbriše. Tam je zapisano tudi ime, zanj ve le moje srce. Sem črni angel, ki je izgubil krila. Sem le sled človeka, ki ga usoda je zlomila, a se življenju ne odreka. Če si Bog za vse ljudi, zakaj mi nikoli ni bila sreča mila?
zakaj le jaz vedno kazen sem dobila in mi postalo je življenje bedno. Morda pa nekoč na nebu dobim nagrado za vsako solzo in bolečino vsako, ko me ni imelo življenje rado in bilo peklu je enako. Upanje naj zadnje mi umre, zato bom upala in bom čakala. Morda je nekje nekdo, da bom nasmeh mu dala, zato ne grem še na nebo. Kavica, cigaret, vsak nov dan, tako začnem. Misel, ki me zjutraj prebudi, je kje si ti. Srce, ki ranjeno je, spomine se zapre, po tebi hrepeni, moja ljubezen večna si. Rendezvous, vsak večer, lepa dama in nov nemir. Ako že mislim, da to bo to, spet vidim njo. Srce, ki ranjeno je, spomine se zapre, po tebi hrepeni, moja ljubezen večna si. Srce, ki ranjeno je, spomine se zapre, po tebi hrepeni, moja ljubezen večna si. Hvala. Resnica boli, to vemo vsi. Kako se vsemu izogniti, se pred resnico skriti? Ali molčati in ne laži izdati? Resnica pride sama, ko je iskren odnos med nama. Če ni odnosa in ni ponosa, bolje je zbežati, kot laž v odnos dodati. Če iskrena tvoja je desnica, nikoli ne zaboli resnica. Če kaj bilo je laž, razkril bo jutri čas. Levandra, moj ta širni svet. Jaz, Levandra, moj ta naš planet.
nekaj me priganja in naprej podi. Rad bi se ustavil, a počitka za meni. Jaz, levandra, moj je ta širni svet. Vsakomur usvojene življenja so poti, vsakdo jih na svoj način po svoje preživi. Moja je usoda, da sem večni potepu, vandranje je moj edini kruh. Jaz, levandra, moj je ta širni svet. Jaz, levandra, moj je ta naš planet. Ko me čas odpelje v zadnji tihi dom, v svojih večnih rajskih sanjah zopet vandral bom. Jaz, levandra, moj je ta širni svet. Ta širni svet. Enim na tem svetu se pomeni le denar, nam, ki radi vandramo, pa ni bogatstva mar. Zvezde so nas sestre, luna sije nam vso noč, jutra dajejo nam novo moč. Jaz, levandra, moj je ta širni svet. Ta širni svet. Brez sramu priznam, grešila sem v mislih vsak dan. Sem želela, sem verjela, da svet tako je naravnan, da spregleda in odpušča. Greha mnogo je na svetu, a si zatiskamo oči. Vsi smo kot jata v letu, ki drvi v pogubo. Ni končana te poti, ne najdemo moči, da se na začetek vrnemo, a tudi tam popravka ni. Ni problem, ko izprazniš čašo. Ni več problem, ko izprazniš flašo. Je alkohol obliza rano za nekaj, kar ti je bilo že v zibko dano. Dan za dnem tvoj glas kriči, to lažnikov in poslušalcev ni. Zamenjaš dan za noč in obupno kličeš na pomoč. Ko vse življenje ti rana krvavi, nihče obliža dal ti ni. Takrat naj tvoja vest se zgane, duša zdrami in slabe se umame. Zavrzi vse spomine slabe, z njimi vabljive in zgrešene nade, razbi si lažno ogledalo, pometi vse, kar bo ostalo. Na široko odpri vrata v prostost, pod svobodnim nebom našel boš modrost, vzemi si čas, drevo objemi, za novo žlico si življenje vzemi. I heard there was a secret chord, a day we played that pleased the Lord.
You don't really care for music, do you? It goes like this: the four, the fifth, the minor four, and the major league, the Beverking composing. Hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, you needed brew. You saw her dancing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair and she broke your throne and she cut your hair and from your lips she drew. Hallelujah, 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 hallelujah. Baby, I've been here before, and I've seen this room, and I walked this floor. I used to live alone before I knew you. I seen your flag on the marble arch. A love is not a victory march, it's a cold and it's a broken. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh yeah. Hvala. Prišli smo do trenutka, ko mislim, da je prav, da prepustimo besedo, zaključno besedo, naši ustvarjalki in pesnici Frančiški Hunet. Izvoli. Amen. Tako naj bodo. Tole res moja zadnja zbirka pesmi. Povedala sem vse, kar sem želela povedati. V mojem življenju je bilo mnogo slabih stvari, na katere sem bila sama kriva, vsekrat pa je bilo lepega me dvigalo in ohranjalo veselo. Imela sem čudovite starše,
Zato sem prvo knjigo Moje življenje na papirju posvetila mojemu očetu. Skromen, a sejal je samo dobroto in zaznamoval je moje življenje. A čudna so pota Gospodova, ki nas vodijo. Večkrat so polna kamenja in blata, med rožami raste trne, ki rani še dušo, za katero ni obliža. Ob meni je vedno bila moja družina. Drugo knjigo in besede me so postale sem posvetila svojim 3 sinovom in prečudovitim 5 vnukom. Imela sem službo v pivovarni Union, več kot 35 let je bila moj drugi dom. Še vedno je rdeča barva na unionskih etiketah, moj zaščitni znak. Stvari so se spremenile, a srečanje z nekdanjimi sodelavci obudijo vedno lepe spomine. Tretja moja velika ljubezen je dobeno. Večkrat trdim, da je dobeno raj na zemlji. To vse bolj spoznavajo tudi mladi, prihajajo do vse posod in na tem griču ustvarjajo svoje domove. Imajo čudovito naravo za svoje otroke, a seveda zapleteno logistiko. Jeseni rože ponovno cvetijo je moja 3. knjiga, prepletena z resničnostjo in domišljijo, a v celoti je nastala na dobeno. Moja najljubša roža je hortenzija, na vrtu jih imam 9 vrst. Lepe so, ko cvetijo, lepe, ko se posušijo, menjajo barvo, a obraza ne. Zato sem svojo sliko na današnji knjigi Upanje umre zadnje zamenjala sliko hortenzije. Ob izhodu jo vzemite. Imam pa še nekaj ostalih 3 izvodov, kdo želi, jih lahko dobi. Dragi obiskovalci in gostje, s to zaključno besedo avtorice tudi zaključujem današnji večer poezije. Upam, da ste uživali v njem. Za izvedbo čudovitega večera naj se pa posebej zahvalim vsem, ki ste nastopili. Vokalna skupina Rš. Zahvaljujem se tudi gospodu Marjanu Urbaniji na orglicah in gospodu Herminu Japončiču, ki je dal vokal, prečudovit vokal in kitar. Potem bi se pa še zahvalila recitatorjem in članom pevske skupine Ivan Hribar Trzin, ki so pesmi Franske Hunet tako čutno prepevali. Gospe Ivi Ravnik, Mirjani Seljak, Stanetu Zemniku in Miranu Černigoju. Zahvala gre tudi gospodu Župniku, da nam je tako dobrovoljno prepustil v uporabo svoj prostor. Seveda zahvala naši gospe Frančiški Hunet, čigar pesmi smo lahko tako občutili, kot tudi poslušali. Gospod župan, bi želeli še vi kaj dodati? Lep dober večer, predvsem pa tebi, Franska. Čeprav je njeno uradno ime Frančiška, ampak so ti že v mladosti dali ime Franska. Jaz bi se ti v svojem imenu predvsem rad zahvalil za ves doprinos, ki ga daš na področju tudi kulture v občini Mengeš. Vem, da je, prebral sem, ne da vem, da je v tvoji ustvarjalnosti oče pustil veliko sled. Predvsem pa tisto, kar sem prebral, to je Franska. Njo ne rabimo opisovati, njene pesmi so povedale vse. In ti želim veliko uspeha. V prvi zbirki si zapisala prijaznost, poštenost in ljubezen. To je tisto vodilo, ki ti vodi v tvoji ustvarjalnosti. Jaz ti iz srca želim, da to nadaljuješ in da je postal Mengeš in Dobeno tvoj prvi dom. Hvala ti za vse, Franska.
ko smo se namreč dogovorili, ne vem, moče pol leta nazaj. Dolgo te res ne poznam. Ampak, kot sem že prej rekla, sem sinoč prebrala nekaj tvojih zgodb in z veseljem jih bomo prebirali tudi v Trzinu. Zato bi v imenu nas vseh se ti zahvalila, ki si zbrala toliko moči in toliko koraže, da si vse to bila zmožna dati na papir. Imela si veliko volje in zato ti iskreno čestitam. Ja, povabilo k kozarčku, skromnemu prigrizku, da še malo podružimo, pogovorimo. Seveda, Franska pa, kot je rekla, bo lastnoročno z veseljem podelila svoje knjige, v katere je zapisala tudi kratko posvetilo. Imejmo še naprej lep večer. Prišel, kar čez noč je spet tvoj najlepši dan. Ko vsi radi bi ti segli v tvojo dlan. Postoj za trenutek z nami kot mladi dnevi. Mladost znova naj zasveti se ti v očeh.